Koroška pripovedka Mojca pokraj culja, ilustriral Marjan Manček. Mojca pokraj culja je pometala hišo in našla med smetmi krajcar. Zanj si je kupila piskrček. Zvečer je zlezla van, legla in zaspala. Zunaj pa je bil hud mraz in padala je slana. Mojco pokraj culja je zbudilo močno trkanje na vrata njene hišice. "Kdo je zunaj?" je vprašala. "Jaz sem, lisica, oh, Mojca pokraj culja, lepo te prosim, pusti me k sebi. Zunaj brije burja in pritiska mraz, zmrznem, če me ne vzameš pod streho," je javkala. Mojca pokraj culja pa se ni dala kar tako pregovoriti in je dejala: "Če kaj znaš, ti odprem, drugače ne." "Šivilja sem," je odgovorila lisica. Mojca pokraj culja je spustila lisico v piskrček, legli sta in takoj zaspali. Še preden sta se v spanju prvič obrnili, je že zopet trkalo na vrata. Ko je Mojca vprašala, kdo spet trka, je zajavkalo: "Oh, Mojca pokraj culja, lepo te prosim, zunaj je burja, slana pada in jaz zmrzujem. Pavk sem in izučen mesar." "Ker nekaj znaš, le pridi k nama," je odgovorila Mojca pokraj culja, odprla vrata in spustila volka v piskrček. Ispanija jih je zopet zbudilo javkanje. "Mojca pokraj culja, lepo te prosim, odpri mi, burja brije, slana pada in jaz medved zmrznem, če me ne spustiš k sebi." "Kaj pa znaš?" ga je vprašala Mojca pokraj culja. "Čevljar sem," je odgovoril medved. Mojca mu je nato odprla vrata na stežaj. "Danes pa res o noč ne bo miru," se je hudovala Mojca pokraj culja, ko je znova začula trkanje in tarnanje. "Mojca pokraj culja, lepo te prosim, pusti me k sebi, zmrzujem." "Kdo pa si in kaj znaš?" je vprašala gospodinja. "Jaz sem zajček, šivati znam kakor krojač," se je glasil odgovor. Nato je tudi zajček dobil svoj kotiček pod piskrčkom. Mojca pokraj culja je bila že huda, ko je zopet nekdo trkal in stokal. "Mojca pokraj culja, lepo te prosim, spusti me noter, ne prenesem več burje in slane," bil je srnjak. Mojca pokraj culja je tudi tega vzela pod streho, ko je zvedela, da je izučen drvar. Nato so vsi sladko zaspali. Mojca pokraj culja je zjutraj odposlala vse goste na delo. Volk je poskrbel za dobro večerjo. Prinesel je več panjev čebel, jih zaklal in vse lepo otrebil. Med pa očistil in spravil v lonec. Skuhali so si večerjo in legli počivat. Po noči je lisica zastokala. "Au, bej, joj, mene pa trebuh boli." Mojca pokraj culja je rekla: "Pojdi v kuhinjo in skuhaj si kamilic." Lisica vstala in odšla v kuhinjo. Komaj so si zadremali, je lisica že spet stokala in tako dolgo javkala, da je Mojca pokraj culja zopet rekla, naj si skuha kamilic. Lisica je tako šla trikrat v kuhinjo kuhat si čaja, pa je ni prav nič ščipalo po trebuhu in tudi kamilici ni kuhala. Vedela je namreč, kam je Mojca pokraj culja spravila med, in ga je polizala do kraja. Nato je sladko zaspala. Zjutraj je Mojca pokraj culja odredila vsem delo, lisici pa je rekla: "Šivilčka, ker si bila sinoči bolna in nisi mogla spati, pa sedaj malo dalje poleži, da se spočiješ." V kuhinji je kmalo nato nastal velik hrup in prepir. "Ti si strt polizal, jaz ne, pač pa ti," in tako naprej. Mojca je odločila: "Tat je bil domačin. Nihče drug ni vedel za strt in tudi nihče ni mogel piskrček, ker so bila vrata zapahnjena."
da bi se gostje oprali sramote, je svetoval volk. Lezimo vsi na hrbet, odprimo usta in se sončimo. Kdor je pojedel med, temu prileze nazaj in kapal mu bo od ust. Vsi so legli pred piskrčkom na travo in takoj zaspali. Lisica je imela slabo vest in je zato bedela. Res, strd ji je prilezel iz želodca in je kapala na tla. Hitro se je obrisala in namazala stadel poleg sebe spečega zajčka okoli ust. No to je tudi ona brez skrbi zaspala. Zbudil je hrušč. Zaspanci so se bili namreč med tem zbudili, ter opazili, da se zajčku cedi met iz kopčka. Začeli so ga neusmiljeno poditi. Zajček je bežal in si polomil prednje noge. Šele potem se mu je posrečilo pobegniti. Vsi so tekli za njim in Mojca pokreculja je ostala sama s piskrčkom. Zajčku pa polomljene prednje noge niso več zrasle in zato ima še danes prednji par nog krajši od zadnjega. Zajčku pa polomljene prednje noge niso več zrasle. In zato ima še danes prednji par nog krajši od zadnjega.